Zanima me, ste vas 10 pravnikov, ki je bilo danes izbranih, ste res najvplivnejši, kako vi dojemate to? Ne, nikakor. To glasovanje nima nobene neposredne zveze z vplivom, razen v primeru varuhinje, pa seveda predsednika vlade. Ne. To glasovanje tako poteka, da te pač lahko na to lestvico izvolijo študenti, prijatelji, kolegi, državljani, ker je pred za spletno glasovanje. Tako da tukaj smo lahko tudi tisti, ki ravno nimamo tega neposrednega vpliva, da bi lahko direktno vplivali na odločitve. Zato sem jaz predlagal, da bi zdaj šli en korak naprej in da bi ta skupina teh 10 dejansko postala organizirana skupina pravnikov, ki bi bili eno leto na voljo na eni strani vsem državnim organom, civilnim združenjem za pro bono pravna svetovanja, na drugi strani pa, da bi lahko dajali tudi pobude, predloge, kritike in potem, če bi nastopali kot skupina z neko tako privlačno titulo najvplivnejših, bi morda lažje vplivali na to, da bi se res kaj spremenilo. Jaz upam, da bo ta moja pobuda sprejeta. Veste, kaj me zanima? Kako komentirate to, da se tožilci izobražujejo v prostorih, katerega lastnika preiskujejo? Se vam zdi to... To je že navzven popolnoma neetično in bi rekel, z vidika higiene skoraj da nevzdržno. Imamo v Sloveniji političnega zapornika oziroma je gospod Janez Janša politični zapornik? Kot pravnik, kot ustavnik sem v tem vprašanju povedal vse, kar sem imel. Ok, hvala lepa.